Hola, živijo. Tlele zdaj berem aktualno društva, članek Pismo bralcev, projekt Gozdna vlakna, ne vlaka, gozdna vlaka in butalci v ogledalu. Moram brati Vinči in ne vidi, pa nima očal, pa mes prebral. No, zdaj pa da vidimo, koliko je ura. Je pa to časopis, da vam povem, občan, oktober 2019, številka 10, leto 21, občina Litija. Zdaj bomo prebrali tole kulturni dogodek, se mi zdi, da je. No, evo, poslušajte dobro, kdorkoli bo že poslušal. Zgodba gre pa takole. Policaj je rekel: "Hop, se fizel, te že imam, marš v luknjo." "Imamo krojača," se mu pravi rabelj, "ti bo vzel mero okrog vratu." Se fizel ni rekel ne bev ne mev in je šel s policajem. Pa prideta mimo peka. "Oh," je vzdihnil Cefizel, "dokler še lahko požiram, en sam edini koruzni hlebček bi rad snedel. Tako dobrih, pravijo, ne peko nikjer, nikoder, kakor v butalah." "No," je pritrdil policaj. "Pri nas imamo masten gnoj, naša moka iz naše koruze je kakor zabeljena." In ker je bil pek za občinskega moža, mu policaj ni maral odjesti dobička in je pustil Cefizija v pekarijo in se je v helebardo ali sulico postavil pred vrata, da ga počaka. Čaka in čaka, pa ga ni bilo. Cefizlja. "Šent je bil odšel pri zadnjih vratih in se niti ni poslovil." Policaj je bil hud, krščen matiček, tako je bil hud, da je... Tam, kjer ima županstvo sedež, so pred leti potegnili rumeno črto na cesto pred občino. To je bil vele projekt. Rekli so mu intervencijska pot in je stal 11.908,18 evrov. Vsakega takega podviga se ta županova druščina loti zelo odgovorno. Naročili so najprej pri dvornem Pingo projektantu idejno zasnovo, cesta pa občinskem zemljemercu vrisali v situacijski načrt, kjer stoji občinska stavba, da je ne bi te črte na papirju narisali narobe. Potem je občinski projektant na list A3 potegnil črte, ta papir so imenovali izvedbeni projekt, za to črto so poravnali račun 1450 evrov. Ali 1 cm črte po evr. Potem so za ta projekt iskali izvajalce in določili kar sami sebe, KSP Litija. Pošteno so si plačali, da bo ja dobra ta črta. Ko takrat, ko so šli po kupčiji, po pamet v tepanje in kupili najboljšo robo. Projekt so dali prej še v preveritev zaradi požarne varnosti drugi firmi. Pridobili so smernico požarne varnosti, to je napravila firma iz Hrastnika. Mimo grede, ti izvedenci za požarno varnost pa niso imeli mnenja, ko so na upravno enoto na stopnišče postavili kovinsko konstrukcijo na mesto dvigala in jo bo dal minister Medved odstraniti, ker ovira evakuacijo uradnikov in stanovanj invalidov v gornjem nastropju. On minister v vlogi požarnega inšpektorja. To pa, zvezdica 2, zgleda, da se zgodba prelevi v nekaj drugega. Nič hudega, ko so ministru zatajili, da so to stanovanja za invalide prodali lokalni fotografini, ki ta stanovanja preprodaja naprej. Tako občinskih stanovanj za invalide ni več. Zaklepaj, pika. Pa kaj se ni minister vzel še vlogo gradbenega inšpektora in našel balkon, ki ga je pred preprodajo gospa napravila v steni načelniku UE nad glav. Gremo nazaj k črti. Črto je seveda narisal občinski malar, kdo pa drugi. To je on izvajalec, ki se je te obrti naučil v JUP, potem pa karijero končal v državnem zboru kot magister poslanec. Zato na izvedbo te črte ni pripomb. Da je jaz prešlo, ne more scati. Jaz bom naprej bral, ko snemam. Sedaj aktualni poslanec, uklepaj, nadomestil je prejšnjega, zaklepaj, pa je dal še več idej,
kaj vse je že postoril in kaj vse še bo v butalski občini. To objavi vsak mesec v tem časopisu. Bil sem zraven, ko je ljudstvo v spodnjih Butalah izglasovalo krožišče lansko pomlad. On, ki je zbežal iz tega zbora, pa sedaj navija za križišče. In temu celo pravi demokracija in sebi demokrat in njegova stranka v imenu nosi titulo, da je demokratska. Medtem, ko je zbežal iz tega zbora pred jeznimi hotičani, se je Borisu v glavi nekaj premaknilo in se je krožišče spremenilo v križišče. Uklepajo, krogec je zamenjal s križcem. Samo to se je zgodilo, sicer je ostal zaprisežen demokrat. Zaklepaj. Seveda po letu in pol niso napravili nič. Niti varnega pločnika za otroke čez most v spodnjem hotiču. Ne. Uklepajo, napravili pa so projekte in si jih plačali. To pa ja. Zaklepaj. Pojdimo nazaj k aktualnemu projektu, ne k idejnim vodjem, ampak stran od politike. Torej, projekt ogledalo na napreglednem ovinku gozdne vlake, ki ji Butalci pravijo javna cesta in po kateri vozijo iz vasi v spodne Butale poln šolski kombi na debudne mladeži v tisto staro Avstro-Ogorsko šolo v zgornjih Butalah. Uklepajo. Šolo je župan obljubil, no, pa pozabil postaviti. Pa kaj bi to, ko pa ima toliko projektov? Zaklepaj. Že v prvem ovinku pri Pavlihatovi štali bi si šofer tega kombija želel ogledalo. Pa še naprej bi želel ograjo, kjer se je kolovoz nad breznom zaradi težkih tovornjakov pri gradnji daljnovoda posedel. Pa je nevarno na zimo, da na ledu kombi zdrsne v prepad. Butalska oblast je na občino za popravilo ceste od Elesa prejela 113 tisoč evrov plus DDV v oklepaju. Oni so delali daljnovod in so kulturno želeli popraviti cesto, pa je župan to odklonil, da bodo sami napravili ta projekt. Zaklepaj. In še nekaj denarja je bilo namenjenega za popravilo gozdne vlake. Pa ga je občina prestregla pred Zavodom za gozdove in so ta denar dali v tako imenovani integralni proračun. In denar se je izgubil. Se širijo razne govorice po butalskih kuloarjih, da je del tega denarja si privoščil Roman C. Direktor KSP-ja. Pika, zaklepaj. Direktor komunalnega podjetja. Češ, da ne more imeti s peskom posuto pot, ko gre iz zidanice, pa ima sedaj asfalt. Prav je tako, kakor bi brez direktorja. Kako pa bi brez direktorja se ja ne sme spotakniti? Kdo pa bo bedel nad vsemi temi projekti in delil denar strokovnjakom? Po ustaljeni praksi so Butalci najprej poslali na to gozdno vlako svoje zemljemerce, kar bo stalo takole čez prst cca 15 tisoč evrov. Potem se bodo lotili projektov na papirju in vključili občinske može, da jim ne bi drugi odjedali dobička. Če se vmeša še posrednik Zmago P, se zna projekt ogledala znatno podražiti. V klepaju zvezdica 3. Sicer cestno ogledalo F1 500 stane za DDV 50,02 centa evrov. Zima je pred vrati, šofer kombija pa čaka na tisto ogledalo in ograjo. Zato smo začeli vnuke, kot včasih, kar peš pošiljati v šolo. Tako super, glede prezdrav. Glej sliko, prvošolec Voranc in dedi Miro Bregar. No, vidiš, to je ta slika, ki sem šel v šolo. No, tle bomo še vir navedeli, kot je pravično, da se navede vir Butalci, Fran Milčinski, citat iz Butalski policaj in Cefizel, Butalci, mladinska knjiga 2017, v poduk policajem, če bodo iskali, kam se je izgubil denar. Pole pa še druga zvezdica, še nek odlomek iz Delo, dne 7.9.2019 novinar Bojan Rajšek za načelnika UE, članek je bi to povedal, za načelnika UE prihaja
pa pol je so tri pikce, pa je že konec citata. Pa še pod tretjo zvezdico iz spletne trgovine Fotodedi. No, to je bilo zdaj, sem vam prebral, kaj se dogaja v občini Litija. Leta butalskega 2019, meseca listopada 11. No, vače so naše, hotič pa tudi. Pamet v roke ljudje, Bog vas blagoslovil.